Tako kot na letne mejnike praznujemo utrip narave v skupnih druženjih, v širših krogih, so odnekdaj pomembni tudi mejniki človeškega življenja, ki pa jih praznujemo intimno. V času nosečnosti in poroda ter časa po porodu so se naši predniki posluževali vsega mogočega, da bi v največji možni meri zavarovali mater in otroka. Pri slovanjih ima moški izjemno zaščitniško vlogo do ženske, še posebno v času nosečnosti. Če svojega časa ne more deliti z njo, še posebej po noči, mora ženska nositi njegove obleke ali del oblačil, dovolj je imeti pri sebi naprimer njegov pas. Ponekod je bila navada, da je ženska med nosečnostjo izdelala lutko in še preden se je otrok rodil, je morala biti nekaj časa položena pod očetovim vzglavnikom, da se je napolnila z energijami zaščite. Po rojstvu je mati lutko položila v zibelko. Pri nas v posoških koncih so staroverci povedali, da otroška posteljica in popkovina tvorita živo vez med materjo in otrokom. Po porodu pa se ta vez nadaljuje, a je nevidna. Nadaljuje pa se lahko le, če živo vez vrnemo materi zemlji. Šele ko jo v celoti sprejme, postane tista nam nevidna vez trajna. Ta čas pa traja 3x7 lun. In tako so porodno posteljico darovali h koreninam posebnega drevesa. Po vsej Sloveniji pa je poznana navada zalivanja drevesa z vodo, v kateri se je dojenček prvič okopal, ki naj bi prav tako delovala zdravilno predvsem za otroka. Baltski Slovani imajo navado posaditi drevo ob rojstvu otroka. Če se rodi punčka, posadijo lipo, če fant pa hrast. Ta šega izhaja iz prastare mitološke predstave o stvarjenju, ki je poznana v več delih današnjih slovanskih držav in pravi, da sta vrhovni bog in boginja ustvarila prvo žensko iz lipe, moškega pa iz hrasta. Funkcija kruha je v največji meri skozi zgodovino prav praznična. Srečamo ga kot sestavni del obredov od rojstva pa vse do smrti. V svetu stare predkrščanske vere hlebec sam po sebi simbolizira sonce. V starih obredih je kruh stalnica, ki simbolizira tudi obilje in rodovitnost. Širom Slovenije srečamo običaj darovanja belega hlebca otrokovi materi z namenom, da bi bil otrok srečen in nikoli kruha lačen. V Prekmurju je to bela pletenica, imenovana Bosman, ki je okrašena s ptičkami. Mati dobi toliko krušnih ptičk, kolikor je otrok pri hiši. Še več o obredih in šegah v povezavi z nosečnostjo in rojstvom iz naših rodnih tradicij pa si lahko preberete na naši strani svarunica.com.